Živijo, tukaj spet Retro Lover. Yeah! Tako, nama je spet uspelo vzpostaviti varnost na internetu. Še dobro, da ni noben videl tiste moje nage fotke. Ja, razen vsi, ki gledajo to oddajo. No, in tako lahko mirno zaplavamo med vašimi medmrežnimi komentarji. Začnimo! Hop. Anja Fažon ima predlog za nov video. Ej, dej naredite tak video, ko se borite, kdo ima bolj močen prdec. Anja, mislim, da ne bi nihče preživel tega. Enkrat sva poskusila sama doma. Pa so sosedje poklicali policijo. Pa gasilce. Pa župana. V enem izmed počenih videov sta vas Zakonšek in Novak spraševala, kaj je najbolj čudna stvar, ki se vam je zgodila na šolski ekskurziji. Maša PKXD je odgovorila. Šli smo s kanuji po Kolpi in punce smo šle posebej, fantje posebej. Fantom je postalo slabo, so se pripeljali do učiteljevega kanuja in se pobruhali van. Ja, Kolpa je res znana po svojih visokih valovih in hitro lahko fašaš morsko, mislim, rečno bolezen. A ne, Bobi? Ja, in to zagotovo ni imel veze z metliško črnino. Ja, 100%. Sigurno, še posebej, če nas gleda Mašin profesor. Ja, profesor. Čas je za rubriko Komentarji, ki jih ne razumeva. K. Grubar je pod zadnjim kvizom Nimaš pojma napisala. Kako dobro, unga sem videla v reklami za avto, drugega v Ja, šef, tretjo pa v enem neke Brtite filmu ali reklami ali kaj za novo leto. Ja, ne razumem. Jaz tudi ne. Bruno je fant, ona pa je napisala, da jo je videla. Ja, a preostal del komentarja pa razumeš? Ja, itak, a ti ne? Ne. To je zato, ker si prestar. Kva? Naslednji komentar. Blažka Belak je rešila uganko. Kaj bi se zgodilo, če bi vampir ugriznil Batmana? Napisala je, če bi vampir ugriznil Batmana, bi po moje postala prijatelje. Mega špon! Hej, Silvester, zakaj vampiri ne marajo komarjev? Zakaj? Ker so njihova konkurenca. Boh. Mega! Ne. Špon. Ne. Ne pozabite, da smo zdaj tudi na TikToku. In Instagramu, odkoder prihaja zmagovalni komentar. Julija Dadi je napisala: lani sem gledala Osvežilno in imela na glas. Očitno je mami poslušala. Naslednji dan sem se zbudila in videla, da na YouTubu gleda Osvežilno. Od takrat naprej vedno pogleda Osvežilno fronto pred mano. Bravo, mami! Za nagrado dobiš majčko in slušalke Osvežilne fronte. A Julija, ki je napisala ta komentar, pa nič ne dobi, ali kaj? Okej, no. Julija, ti pa dobiš majčko in vrečko za telovadno opremo. Ja, svoje podatke nama javita na osvezilna.fronta@rtvslo.si in nagrade vama pošljeva na dom. Adijo!